Na današnji dan leta 1912 je angleška čezoceanska ladja Titanic na svojem prvem potovanju prek Severnega Atlantika trčila v ledeno goro in potonila. Ladja je imela status najrazkošnejših in največjih na svetu v tistem času. 20 minut pred polnočjo je trčila v ledeno goro in potonila dobri 2 uri in pol kasneje. Umrlo je 1517 ljudi, 706 potnikov pa se je rešilo. Ob gradnji je veljalo prepričanje, da je ladja neuničljiva in da je ni mogoče potopiti. Titanik je bil dolg 269 metrov, širok 28 metrov, težak 46 ton, višina ladje pa je bila 18 metrov. Njegova največja hitrost je bila 43 km na uro. Imel je 4 19-metrske dimnike, od katerih pa eden ni deloval, ampak so na ladji dodali, da bi delovala bolj impresivno. Bil je prva ladja, ki je imela na krovu bazen, telovadnico, turško kopel, knjižnico in športno igrišče. Na ladji je bilo 5 Slovencev, 2 sta tragedijo preživela. Šlo je za Franca Karuna in njegovo hčerko Manco. Franc naj bi bil celo zadnji moški, ki je zapustil Titanik. Manca je umrla leta 1971 in je dala več intervjujev o nesreči, čeprav se je bolj kot nesreče same spomnila nadstandardne oskrbe, ki so jo bili deležni v bolnišnici. Titanik je v eni od svojih pesmi opeval tudi ansambl Lojzeta Slaka. Besedilo za skladbo je napisal legendarni slovenski pesnik Gregor Strniša, kot vokalni solist pa je skladbo zapel popularni pevec Rafko Irgolič.